Ezrova knjiga, četrto poglavje. Ko so pa slišali Judovi in Benjaminovi nasprotniki, da grade sinovi ujetništva tempelj Gospodu, Izraelovemu Bogu, pristopijo k Zerubabelu in poglavarjem družin in jim reko: Naj zidamo z vami, kajti mi iščemo vašega Boga prav tako kot vi. Ali mu ne darujemo od časa Esarhadona, asirskega kralja, ki nas je pripeljal sem gor? Toda Zerubabel in Jesua in drugi poglavarji Izraelovih družin jim reko: Ne spodobi se vam, da z nami zidate hišo našemu Bogu, temveč mi sami hočemo zidati Gospodu, Izraelovemu Bogu, kakor nam je zapovedal kralj Cir, kralj Perzije. Tedaj je ljudstvo dežele slabilo roke Judovemu ljudstvu ter jih s strašenjem motilo pri zidanju. In najemali so svetnike zoper nje, da spodkopljejo njihovo namero, vse dni Cira, perzijskega kralja, do kraljevanja Darija, kralja Perzije. In ob vladanju Ahasvera, v začetku njegovega kraljevanja, so tožbo pisali zoper prebivalce na Judovem in v Jeruzalemu. In v dnevih Artakserksa so pisali Bislam, Mitredat, Tabeel in drugi njegovi tovariši Artakserksu, kralju Perziji. In pisava pisma je bila sirska in po sirsko se je bralo. Rehum, deželni poglavar, in Simsaj, pisar, sta napisala pismo zoper Jeruzalem kralju Artakserksu takole. Takrat so pisali Rehum, deželni poglavar, in Simsaj, pisar, in drugi njihovi tovariši, Dinaji, Afarsatkaji, Tarpelaji, Afarsaji, Arkovci, Babilonci, Susančani, Dehaji, Elamljani in drugi tistih narodov, ki jih je veliki in presvetli oznapar sem pripeljal in jih naselil v mestih Samarije in v ostali deželi na tej strani reke Eufrata in tako dalje. To je prepis lista, ki so ga poslali kralju Artakserksu. Tvoji hlapci, možje to stran reke in tako dalje, znano bodi kralju, da so judje, ki so prišli gor od tebe, dospeli k nam v Jeruzalem. Oni zidajo tisto uporno in hudobno mesto in izpolnjujejo obzidje ter popravljajo podstave. Znano torej bodi kralju, če bo to mesto dozidano in obzidje dovršeno, ne bodo dajali davkov ne užitnine ne cestnine. In to naposled poškoduje kralja. Zatorej, ker jemo sol palače, ne smemo gledati kraljeve škode, pa pošiljamo k kralju in mu to poročamo. Naj se poišče v spominski knjigi tvojih očetov in najdeš v knjigi spominov in izveš, da je to mesto uporno mesto in škodljivo kraljem in deželam, ter da so se v njem snovale vstaje od starodavna. Zato je tudi bilo to mesto porušeno. Zagotavljamo kralja, če se to mesto dozida in obzidje dovrši, da ne boš zaradi tega imel nobene posesti to stran reke. Nato pošlje kralj odgovor Rehumu, deželnemu poglavarju, in Simsaju, pisarju, in drugim njihovim tovarišem, ki prebivajo v Samariji in drugih krajih to stran reke. Mir in tako dalje. List, ki ste nam ga poslali, se je umljivo bral pred menoj. In velel sem, naj se preišče, in našlo se je, da je tisto mesto rovalo zoper kralje od starodavna, ter da so upore in vstaje snovali v njem. In bili so tudi mogočni kralji v Jeruzalemu, ki so gospodovali vsej deželi ono stran reke, ki jim je bilo dajati davke, užitnino in cestnino. Izdajte torej povelje, da se zabrani tistim možem in da se to mesto ne bo zidalo, dokler ne izide moje povelje. In glejte, da ne storite v tem pomote, čemu naj raste škoda, da bodo kralji na izgubi. Tedaj, ko se je opis lista kralja Artakserksa prečital pred Rehumom in Simsajem, pisarjem in pred njihovimi tovariši, so hitro šli gor v Jeruzalem k Judom in so jim branili z močno pestjo. Takrat je nehalo delo pri Božji hiši, ki je v Jeruzalemu, in bilo je ustavljeno do drugega leta vlade Darija, kralja Perzije.